V lanski sezoni so novomeški rokometaši zmagali v superpokalu, v pokalu so osvojili drugo mesto, v prvenstvu pa dosegli manj od pričakovanega, saj se niso uvrstili med prvih šest ekip. Krko bo v novi sezoni vodil Trebanjec Roman Zarabec. Moram reči, da prvi vtisi so zelo pozitivni. Mlada ekipa, željna dokazovanja, osebnega napredka in da v tem združimo to in s klubu probamo klubu pomagati na čim boljših rezultatov. Tako da jaz se veselim vsakega dneva, vsakega dela z njimi. Zdaj le imamo pač kot vsako leto bolj se posvečamo tekalnemu delu in pa fizični pripravljenosti. Treningov je veliko, treniramo dvakrat na dan. Mislim, da je to nujno, no. Da bomo zdržali pa tiste težke naporne tekme. No. Letošnja ekipa je mešanica mladih in nadarenih domačih igralcev in nekaj izkušenejših rokometnih mačkov. Poudarek je predvsem sigurno na domačih igralcih, da jih dvignemo na višji nivo, da ta mladinski pogon nadgradijo izkušnje, zrelost igranja in seveda pripeljali smo tri kvalitetne igralce. Želel bi si še enega zunanjega igralca, sigurno. Super kombinacija, dobili smo tri ukrepitve, že malo bolj izkušene, starejše. Drugi del ekipe pa sestavljajo mladi, perspektivni igralci, ki že kažejo na treningu, no, da lahko parirajo tako po fizični moči, kot tudi po znanju. V klubu so še posebej ponosni na svoj mladinski pogon. Vsako leto najboljši med njimi prestopijo v člansko ekipo. Prehod je kar velik, je velik korak naprej in se moramo prilagoditi temu. In z delom se prilagajaš in tudi starejši nam pomagajo, da nam olajšajo stvari in ta prehod posebej. Tako da mislim, da letos imamo veliko priložnost, da se dokažemo. Prvo prvenstveno tekmo v novi sezoni bodo Novomeščani odigrali v začetku septembra, ko gostijo ekipo Maribora. Predhodniki so postavili letvico na visok nivo. Moram reči, da je kar težko to doseči trenutno. Ne? Ekipa se je zelo pomladila. Moram reči, da imamo krasen mladinski pogon, ki ga je treba brusiti in te fante dvigniti na višji nivo. Jaz pričakujem, da je to ena zlata sredina prve lige. Novo mesto se mora zavedati, da ima ta ekipa prihodnost pred sabo in upamo, da bodo to nagradili s čim boljšim obiskom na tekmah, dodaja Zarabec.